Leto 619. Vreme je že nekaj let nestabilno in pomanjkanje padavin nad Kaspijskim jezerom travnato stepo spremeni v puščavo. Turki na tem območju ostanejo brez ozemlja za preživljanje in se zaradi lakote izselijo na zahod. To je nevaren čas pogostih plenitev. Turki so spretni bojevniki na konjih, zato jih na jugu Poljske staroselci najamejo za varovanje pred plenilskimi hordami. Turki med staroselci predstavljajo pod 10% prebivalstva. Ime Hrvati so jim nadeli Poljaki in pomeni bojevnike. Etimološko izvira iz besede harbati oziroma garbati, kar pomeni tolčti se, tepsti se. Slovanske jezike prevzamejo z naravno asimilacijo. V času, ko je Karantanija del samove države, leta 629, Karantanci povabijo del hrvaških vojaških najemnikov, predvsem konjenikov iz južne Poljske, za boje proti stalno nadležnim obrom. Turški Hrvati že kmalu prevzamejo slovenski jezik, v 8. stoletju pa sočasno Slovenci prevzamejo še krščansko vero. Obri, organizirana plenilska horda, vse od 6. stoletja nadzirajo velik del Balkana in Karantanije. Karantanci z močno frankovsko pomočjo leta 803 iz dveh smeri uničijo Obre, nato pa še glavni obrski ring med Tiso in Donavo. Obri dokončno izginejo iz politične zgodovine, poraženi hitro prevzamejo krščansko vero in se asimilirajo. Bavarci zasedejo ozemlja severno od Donave, Karantanci, Slovenci pa pod Donavo, ter na jugu vse do province Dalmacije. Po uničenju Obrov, hrvaški najemniki Karantancem niso več potrebni. Nekateri se naselijo na osvobojenih ozemljih, večina pa prezimi v okolici Siska in se leta 804 izseli za novo mejo, v porečje Zgornje Une in na Krbovsko polje. Hrvati se v severni Dalmaciji naselijo med Slovence oziroma Slovince, kot jih imenujejo zgodovinski viri. Tam Hrvati predstavljajo bistveno manjšino. Toda Hrvati domorodne Slovence v Dalmaciji že kmalu po naselitvi nadvladajo in prevzamejo oblast, ker so vojaško bolje organizirani. Leta 816 ustanovijo prvo hrvaško državico. Hrvaška državica se v naslednjih stoletjih razširi do Jadrana. Iz obalnih mest izrinejo Romane, v notranjosti pa zasedejo precejšnje dele dalmatinske Bosne in karantanske Slovenije. Hrvaška država ima največji obseg za časa Tomislava do leta 928. Potem začne njen vpliv padati. Leta 1091 je Hrvaška kljub papeškemu nasprotovanju priključena Ogrski. Hrvati se od Slovincev hitro naučijo izkoriščati prednosti morja. Velik del prihodka za vzdrževanje močne hrvaške vojske izvira iz roparskih plenitev, trgovskih ladij na Jadranu in pobiranja pristojbin denarju in blagu. Hrvaški davek za mirno plovbo že močno slabi beneško trgovino, zato Benečani v 11. stoletju
organizirajo vojne pohode proti hrvaškemu gusarstvu. Hrvaške ravbarje močno omejijo in beneška trgovina začne spet cveteti. Benečani v nekaj stoletjih postanejo evropska velesila. Hrvaška država je politična enota, kjer Hrvati, bivši vojaški najemniki, predstavljajo številčno marginalno, a odločilno politično in vojaško moč. Skozi celotno zgodovino in še v 20. stoletju se tako Dalmatinci kot Slovenci Slovenije štejejo za samostojen narod, ločen od priseljenih Hrvatov. Ime Slavi, Ščavoni, na območju, ki ga politično obvladujejo Hrvati, je latinska oblika zapisa imena Slovenci. Prve navedbe segajo v 7. stoletje, Hrvati pa se ime Slovenec lastijo in trdijo, da gre pri tem za Hrvate. Viri v vsem zgodovinskem času srednjega in novega veka Hrvate nikdar, niti pomotoma ne imenujejo Slavi oziroma Ščavi. Hrvati ta dejstva ponarejajo, da bi zakrili svoj pozen prihod na Balkan. V Istri do 15. stoletja živijo izključno Slovenci in Benečani. Hrvatov ni v Istri. Navedbe, da so se v Istro priselili z vzhoda, ne podpira niti en sam dokaz. V obdobju 15. do 17. stoletja je v Istri kuga močno razredčila prebivalstvo, tako v mestih kot na deželi. Nekatere vasi so bile povsem izpraznjene. Ker je v Istri zaradi posledic kuge primanjkovalo delovne sile, začnejo Benečani v 16. stoletju dovažati delovno silo iz svojih kolonij ob Jadranu. Dalmatince, Črnogorce, Bosance, Albance in prebežnike pred Turki in Morlake. Toda Hrvatov v Istri niso nikdar naselili. Ali pač pa Slovenije, kakor so tamkaj živeči Slovenci imenovali svojo deželo, ki je segala od Sotle do Korduna in od zgornje tretjine Bosne do Donave. Meja med Slovenci in Hrvati v tistem času je zelo jasna. Stara prestolnica je Sisek, Leta 1564 je zelo jasno, da Zagreb ni hrvaški, pač pa da spada v Slovenije. Da bi zameglili resnico, Hrvati lažejo, da je treba besedo Slovenec razumeti kot Hrvat. Eden od mnogih zgodovinskih dokazov iz leta 1564 govori: Ovo leto gospod Drašković Juraj na Zagrebečku biskupiju dojde na Slovenije. Opevano hrvaško-slovenski kmečki upor je sodobni umotvor. Ker so takrat v Zagrebu in vse do Plitvic v Slovenijah živeli Slovenci, tudi slovensko-hrvaškega upora ni moglo biti, saj Hrvatov tam ni bilo. Matija Gubec, Slovenec, je bil vodja izključno slovenskega upora. Leta 1573 je zagrebški kanonik in pisec teh vrstic iz prve roke spremljal upor ter napisal v slovenskem jeziku, ki se je takrat govoril v Sloveniji, to je v slovenskem panonskem narečju, ki je še po več kot 400 letih skoraj enak prleško-prekmurskemu govoru. Kmeti na Slovenijah stali, izdignuli se bili proti svoje gospode i plemenitim ljudem, kotere posekuše, obesiše, pomoriše i ostale na pokornost dopelaše. Odkot pa potem Hrvati v Zagrebu in širši okolici? Hrvati so se kot vrhna vladajoča plast plemstva pred Turki iz severne Dalmacije umaknili v Slovenije, pobili slovenske plemiče ter prevzeli njihove gradove in oblast. Avstrijci v loku od Save do severne Dalmacije na novo osvojenih ozemljih ustanovijo vojno krajino. Vanjo leta 1689 naselijo 200 tisoč Srbov, kar bi pri današnji gostoti prebivalstva odgovarjalo 700 tisoč ljudem. Pomešali so se Slovenci in spremenili njihov jezik, kulturo ter gensko sliko.
Srbski uskoki opravljajo enako funkcijo kakor nekdaj Hrvati v Karantaniji. Hrvati konec 16. stoletja, v časih Primoža Trubarja, okupirajo Čabersko krajino. Do 19. stoletja je hrvaški jezik mnogo bliže v slovenskemu kot danes. V Dalmaciji na starčakovski govor od 15. stoletja čedalje bolj vplivajo štokovski srbski prebežniki pred Turki. Leta 1850 na Dunaju sklenejo Hrvati za svoj knjižni jezik prevzeti Vukov hercegovski govor, ki je del srbskega jezika. S tem se hrvaški in srbski knjižni jezik združita. Hrvati namesto kaj uvajajo što, preimenujejo celo vrsto krajev, reka v Rijeko, Belovar v Bjelovar, Sisek v Sisak, Osek v Osijek, Jasenovac v Jasenovac in tako dalje. Prav tako preimenujejo osebna imena in druga imena. Hrvati skušajo večkrat siliti Slovencem in drugim ilirizem oziroma njihovo hercegovanščino. Cela vrsta zaslepljenih Slovencev zavestno uničuje slovenski jezik. Najbolj bolestna sta bila Stanko Vraz in kasneje Josip Jurčič, ki je ves vročičen želel uvesti hrvaško slovnico in slovar, slovensko pa uničiti. Danes se to v knjižni slovenščini močno pozna. Njihovo uničevalno delo so nadaljevali mnogi Slovenci. V času komunističnega terorja Jože Toporišič, ki je potvoril slovenska izgovorna pravila, kar je precedens v tisočletni zgodovini slovenskega jezika. Zavezniki leta 1915 Italijanom v zameno za vstop v Prvo svetovno vojno obljubijo slovensko Goriško, Istro in Trst. Wilson po koncu vojne izpodbija Londonski pakt, toda Velika Britanija, Francija in Kraljevina Srbija, ki navsko podprejo Italijo, kljub katastrofalnim posledicam za Slovence. Po prvi svetovni vojni Srbi, slovenski politiki so mislili, da rešitelji, za hrbti Slovencev prepustijo Italijanom še dodatna slovenska ozemlja, v zameno za italijansko Dalmacijo. Do kompenzacije pa ni prišlo v celoti, namesto tega Italijani zasedejo Reko, strateško pristanišče. Še leta 1918 obstajajo na območju kasnejše Hrvaške trije narodi in tri politične enote: Dalmacija, Slavonija in Hrvaška. Hrvati politično okupirajo Dalmatince in Slavonce ter jih začnejo poimenovati Hrvati, čeprav to nikoli niso bili. Ime Hrvati razširijo čez vse tri zgodovinske narode, Slavonce in Dalmatince pa kot naroda in politični enoti ukinejo. Medmurje, ki je naseljeno s Slovenci, pripada slovenski oblasti do leta 1929, ko Hrvati pri Srbih dosežejo, da Medmurje odrežejo od slovenskega naroda in ga anektirajo Hrvaški. Istra brez reke se je štela za slovensko ozemlje, kar kaže tudi razmejitveni pas med Jugoslavijo in z Italijani okupiranim ozemljem. V tem času Hrvati še ne razmišljajo o okupaciji Istre. Hrvati po stalnih konfliktih s Srbi in celo streljanju v beograjskem parlamentu leta 1939 izsilijo ustanovitev Banovine Hrvaške, ki je dejansko notranja samostojna država. Hrvati 10. aprila 1941 v dogovoru s Hitlerjem ustanovijo fašistično NDH, ki udejanja Hitlerjeve bolestne vizije. Hrvati okupirajo 20 kvadratnih kilometrov slovenskega ozemlja pri Čatežu in so četrti okupator Slovenije, čeprav po vojni Tito strogo prepove govoriti in pisati o tem. V skrbno varovanih načrtih imajo Hrvati namen okupirati Slovenijo in Slovence vse do Trsta.
partizanskih bojih proti fašizmu so zelo redki Hrvati iz NDH. Titova statistika govori le o žrtvah vojne na Hrvaškem. Mnoge Srbe, Bosance in Slovence, ki so jih pobili Hrvati, enačijo s hrvaškimi žrtvami za svobodo. Po drugi svetovni vojni pride do uravnotežene ozemeljske menjave z Italijani. Italijani dobijo slovenska ozemlja v Benečiji, Slovenci pa v nadomestilo težkim narodnim izgubam italijanska ozemlja v Istri. Tito pri uresničevanju fašističnih načrtov NDH Slovencem obrne hrbet v korist Hrvatov in Istro namenjeno Slovencem pripoji svoji Hrvaški. Istra je prvič v zgodovini pod hrvaško diktaturo. Kdor se pod Titovo strahovlado upira, je ubit. Svobodno tržaško ozemlje nastane na podlagi Pariške mirovne pogodbe leta 1947. Cona A je pod zavezniško upravo, cona B pa pod jugoslovansko vojaško upravo. V STO so avtohtoni Slovenci in Italijani. Uradna jezika STO sta le slovenščina in italijanščina, kar izrecno pravi 7. člen pogodbe. Hrvatov na tem ozemlju med rekama Dragonjo in Mirno ni. Rešitev slovenskega narodnega vprašanja in dostopa na odprto morje se išče le še v okviru STO. Slovensko Istro pod reko Mirno pa nasilno brez sporazuma s slovenskim narodom zasede Titova Hrvaška. Cona B STO se že na državnem in mednarodnem nivoju šteje za slovensko in je vrisana na številnih, tudi tujih zemljevidih kot del Slovenije. To mednarodno dejstvo je še danes vidno na nizozemskih vojaških zemljevidih. Pariška mirovna pogodba prepoveduje notranje upravne delitve svobodnega tržaškega ozemlja. Tito govori o bratstvu in enotnosti, a na drugi strani podtalno dela ravno nasprotno. Njegova vojaška uprava že leta 1947 nasilno razdira enotno slovensko cono B in seje sovraštvo med ljudmi. Kljub močnim odporom, na videz brez razloga, razdeli celo stoletno enotno ozemlje piranske občine, kljub temu, da s tem krši mednarodno pogodbo. Bakarič in Tito prepričujeta Kardelja, da meje za komunistično revolucijo niso pomembne, v isti sapi pa Hrvaški priključujeta čezdalje več slovenskih ozemelj. Bakarič na mejna, še ne priključena področja naseljuje Hrvate iz notranjosti Hrvaške. Cono B dobi Jugoslavija z londonskim sporazumom leta 1954. Zdaj je razdelitev med Slovenci in Hrvati povsem notranji problem Jugoslavije in Tita. Tito in Bakarič pritiskata na Kardelja, naj se Slovenija odpove okraju Buja v korist Hrvaške. Bakarič se pri razmejitvi sklicuje na Hrvate, ki jih je nedavno naseljeval. Tito in Bakarič udejanjata načrte fašistične NDH, stalno pritiskata na Kardelja. Kardelj pa, narodni dajalec svojega naroda, popusti v korist bratstva in enotnosti, v korist Tita in partije. Tito in Bakarič se ne zaustavita niti tokrat. Ponovno pritisneta na Kardelja, da jima prepusti še južni del občine Piran, katastarsko občino Savudrija in Kaštel. Narodni izdajalec Kardelj prepričuje slovenske komuniste. A kaj nam bo tisto kamenje na Savudriji? Prebivalci se množično upirajo hrvaški okupaciji.
Tito ukaže upornike hladnokrvno pobiti in zapreti kot narodne izdajalce. Zaradi stroge cenzure se nihče ne upa govoriti o tem. Tito in Bakarič v veliki meri udejanjita načrte fašistične NDH. To je popolne hrvaške hegemonije v vzhodnem Jadranu. Slovenija je osramočena, prevarana ter okradena, v imenu bratstva in enotnosti pa stisnjena v morski kot. Komunistično nasilje se ni znašalo le nad živimi, pač pa se je izvajalo celo nad neprecenljivo slovensko kulturno-narodno zapuščino. Zemljevid Petra Kozlerja iz leta 1854 jasno prikazuje slovenske dežele. Kar ni slovenskega je belo. Ravno v času hrvaške kraje slovenske zemlje v 50. letih so komunistični barbari na original, kar po sredini slovenskih ozemelj dorisali črto, ki naj bi predstavljala slovensko narodno ozemlje, da bi tako tudi zgodovinsko upravičili hrvaško okupacijo Istre. Na drugem koncu Slovenije Hrvaška pripoji ozemlje Štrigove v Medmurju. Slovenski politiki ne nasprotujejo hrvaški okupaciji, uporne krajane Slovence pobijejo, pri pobojih družno sodelujeta slovenska in hrvaška komunistična Udba. Slovenska genocidno proti svojemu narodu, Hrvaška v imperialistični kraji ozemlja pod Titovim varstvom. Večina meje med Slovenijo in Hrvaško, od Madžarske do Reke, poteka po meji Svetega rimskega cesarstva, ki se od 9. stoletja ni bistveno spremenila. Da se na tej meji ne konča tudi meja slovenskega naroda, kažejo mnogi dokazi. Zemljevid slovenskih narečij prikazuje na pol prisekano slovensko kostelsko narečje pri Prezidu. Uradna resnica diktatorske Jugoslavije trdi, da tam živijo Hrvati, dejansko pa tam živijo Slovenci, ki so del slovenskega naroda. Konfiguracija terena pokaže, da se slovensko kostelsko narečje razteza daleč preko državne meje, čez Gorski Kotar. Isto govorijo dokazi na terenu, slovenski Kotarci še vedno niso priznani kot avtohtona slovenska manjšina. Največ zaslug za to pa imajo prav najvišji slovenski predstavniki, predvsem politiki. Kotarci pa niso edina avtohtona manjšina na Hrvaškem. Takšne manjšine so vse do Medmurja. Znana slovenska preučevalka narečij je na vprašanje, zakaj se niso potegnili za Slovence na Hrvaškem, odgovorila: Ja, zaradi ljubega miru. Torej so poskušali, a se oddali zaradi miru pred nasilništvom Hrvatov. Hrvati se dobro zavedajo, da zasedajo ozemlja slovenskega naroda. Zato na okupiranih ozemljih Slovence zatirajo in jih silijo, da se opredelijo za Hrvate. Hodijo celo po vaseh in starše silijo, naj doma z otroki govorijo hrvaško. To se dogaja še danes. Tito je trdil, da so republiške meje zgolj administrativne in za komunistično revolucijo nepomembne. Meje med Slovenijo in Hrvaško postanejo državne meje. Hrvati trditve njihovega Tita ignorirajo. Hrvaška noče niti slišati, da je slovenski narod za ogromne izgube v Italiji v zameno dobil Istro in pravi, naj se o tem dogovorimo z Italijani. Istre, ki pripada slovenskemu narodu, nočejo predati Sloveniji. Predsednik Slovenije zahteva okupirana ozemlja v Istri nazaj, hrvaški predsednik pa zagrozi z vojno. Hrvati na to za utrditev hrvaških pogajalskih pozicij izvedejo dodatno okupacijo, savudrijski rt pa v parih letih gosto pozidajo, da bi otežili vrnitev ozemlja Sloveniji. Hrvati spet uresničujejo načrte fašistične NDH, izvajajo roparske upade na slovenska ozemlja, predstavljajo državne menike v notranjost Slovenije in izvajajo druga barbarstva. Slovenski politiki so kot v 50. in 60. letih ponovno neodločni, a tokrat ni opravičila.
Hrvati v letih 1993 in 1994 z izgovorom bližajoče turistične sezone izsilijo gradnjo mejnega prehoda globoko na slovenskem ozemlju. Da bi okupacijo še pravno pokrili, leta 1993 vzporedno ukradejo katastrske dokumente iz tržaškega arhiva. Nato začnejo vdirati na slovensko ozemlje in v Piranski zaliv, da bi tudi javno pokazali, da si ga lastijo. Glavni krivec za nesrečo slovenskega naroda so tudi tokrat slovenski politiki. Katastrske meje iz leta 1845 obstajajo še iz obdobja pred nastankom Avstro-Ogrske. Republiki jih v 70 letih sporazumno izravnata po reki Muri, Slovenija se dogovora drži in preda katastrsko dokumentacijo Hrvaški. Hrvati pa svoje katastre nočejo izročiti Sloveniji. Po letu 1993 si Hrvati začnejo lastiti izigrana ozemlja. Vdirajo na ozemlja, ki so bila vedno pod slovenskim nadzorom, ter sejejo razdor in sovraštvo med ljudmi.